безогнаки, море Божа полюбля чарі. Мої тихі немірні кораки у білем піску содробне сліді. На обалі стоїм чисто сама, се заглідам у старі пристан, да би у дальні спомінь їх іскала тісте дні неісповнені сад. Лепо поздравлені тукай на сейму в Комендії. Чи се лахко накратко представте, повесте кто сте, откуд прихаяте и кай представляте на ваши стойници? Lepo zdrav, sem David Burgar iz družinskega podjetja Kamnosešto Burgar. Prihajamo iz Turen, što je pri Dobu. Ukvarjamo se s Kamnosešto že 50 let in smo se odločili, da bomo pod tukom časom končno spet začeli tudi na sejem. Telekomenski sejem je saj za nas pisan na kožo. Zakaj pa prav ta sejem? Zakaj vam je pisan na kožo? Ker je preprost za preprost ljudi, tako kot naše podjetje. Ki izdelujemo pa vse iz kamna, od A do Ž. Za katere izdelke pa se tukaj stranke oziroma obiskovalci najbolj zanimajo? Trenutno se najbolj zanimajo za nagrobne spomenike, ampak to je bolj zaradi tega, ker je ta kritni cajt, tik pred 1. novembrom. Drugače cekom celega leta so pa tudi okenske police, stopnice, pulti in podobno. Kakšno se vam zdi pa vzdušje? Vzdušje zelo pozitivno. Zelo. Dobro. Najlepša hvala, pa se vidimo še v prihodnjih letih. Hvala tudi vam. Vseč. Neko sončno in toplo poletje, ki odšlo je kot sonce v zaton, je najlepše bilo doživetje, vedno se ga spominjala bom. Tu sem fanta z obale spoznala, bil je modrih oči črnih las. Že tedaj sem spoznala, da vedel o ljubezni je več kakor jaz. Ti moja lepa divojčica je šepetal in objemal me, da z mojih 17 rosnih let je odpal beli cvet. Moska je najina pravljica, kakor papirna daladica, po zlati cesti odšla na jug, ko mi dal zadnji je poljub. Po zlati cesti odšla na jug, ko mi dal